Hadouken! Dini Silueto! Pai, Papo Leto! Adeus! Repita do show! O Vilazine, menelis, cocoli! Yo, variato, tole é meu show! Hitter se nastimi, da ti pal na jou! Yo, variato, tle igrce igram! Prit sam hitter, da ne bom igrao ih sam! You win! Perfect. Živjeli youtuberi, Dino se vraća s peta za IDOS! Kukar vidite, DOS! Mamo eno lepota, tuk je eno zvezdo slovenske muzike i sicer Denis! Znani časih iz Game Overa, zdaj pa kot solo Lega. Pevec in... Čakaj, v drugo smer moram pokazati. Game Over! Ne vem, če veste, ampak Game Over je bila ne 15 let nazaj najjača boy band skupina. Ja, boy band. In po 15 letih sem tudi jaz prišel na vrsto, da dejansko imam intervju. Ko si dobro rekel, jaz prišel. Sicer veste, da delam z gosti pač take oddajce, igramo igrce in dons. Imam pač... Priložnost, da igram s tako zvezdo kot je Denis. Živjo, Denis, kako zvezdič. Si? Kako si? Ubila si ide v mene. Denis, hvala ti lepa, da si prišel sem. Ni problema. Slišel sem, da si gamer, zato sem te tudi povabil. Mislim gamer, jaz sem po moje proti vam tako 15 posto. Nima veze, ampak si gamerja. En mali delček gamerja pomeni, da je sprejet v našo družbo. Denis, zdaj mi povej, kaj kaj počneš v lifeu? Zdaj trenutno se spravim, da spišem diplomo. Znači, imam svojo plesno šolo, učim otroke plesati. Plesno šolo? Ja. Kje imaš plesno šolo? V bistvu učim na osnovnih šolah. Dolg časa sem učil za druge, pol sem pa gotovo, da najbolj delaš sam. Kako se mluje? Dance City. Dance City? Ja, ja. Dance City, se pravi, dance. Mesto, ki pleša. Ja, ali pa Dance City. Ja, v bistvu imaš dva pomena. Ja, v bistvu, ja, čaki, dance city, okay. A ne, baš da je v tebi je vedno ples. Jaz ne naučim nobenega plesa, jaz ga samo usmerjam. Se pravi, vsak bi lahko plesil, tudi jaz, ki sem tak bolj lesen. Ja, odvisno, lej, pač eni boljši, eni manj. Veš mi včasih, ki sem kuk. Veš kuzmice, kaj A veš, da so, v naših letih so bile samo tri koreografije. Prva je bila žarnice, se ja? Druga je bila hula hoop, se spomniš? Okay. Tretja je bila, kaj smo pa... To! To sem jaz naredil. To, pa usta tako, pa uno tako. Kao najbolj zajebana, razum? V bistvu je tako, jaz Denisa poznam iz Lipe. DJ Time. Je, DJ Time Lipa v Pirničah je bila diskoteka, ki je bila zelo popularna tiste čase in ja. Mi smo pač hodili tja loviti ženske, ne? In pa je bil tale vrag. Tale vrag je bil ena velika konkurenca men. Bil jači, moram priznati, zato ker je znal plesat. Meni je fotar že zdavni govoril kot otrok v Dino, pet plesat. Ja, pametno. Ker če boš plesil, boš imel toliko babna, da boš na se vedel. In tale je dejansko tole vedel, a ne jaz, pa kaj vam jaz plesal, no, in mi je žal, dejansko mi je žal, ja. Da nisem plesil, sem plesil za Valeto, se spomnim, takrat smo, in mi je bil ful všeč, ja, a ne, pa sem hotel plesat, ki me, ker sem nehal z eno punco 10 let nazaj, kao, zdaj sem pa jaz ful salcu, latino, kao, jaz bi zdaj to vse poderal, po domače povedal, ampak nikoli nisem nekaj izbral jajc, zdaj sem pitek že star, malo plešen za moj audience na Twitchu, pa to, kak razvalim, da se donacija pade, ampak ja, on je v bistvu hodil v Lipo, in ti si bil še z enim, meni si, s kom si takrat hodil? Mam, bila je družba, plesalce smo bili, ampak mi smo bili prvo bolj breakdanceri. Pa je bilo je to enih poškod, pa slučajno sem spoznal, ne vem koga sem spoznal. A, veš kaj, bilo je za našo, taj maturantski ples. Okay. Smo bili v eni plesni šoli in oni so opazili, da mi znamo malo bolj muvati in pol so nas poklicali na par klasov in pol smo na te klase prišli in pol se je nekako to se razvilo, da sem jaz bolj plesil kot breakdance. Pa dejansko je bilo, da sem jaz v srednji šoli dost nogometa igral. In fora je bila v tem, da sem imel sošolca, ki je brano za ježica, takrat pa je rekel, lej, dej, pridi, boš prišel na tryout, a ne, za nogomet in pač verjetno boš mogel sedeti na začetku pa tako bla bla bla, perspektive bla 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 in okej, okay, in jaz tako, ne vem, naslednji dan sem spoznal Marka. Aaaa! Ja. In sem nogomet vse pustil in tako kao bomo peli bla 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 in pol smo pripeljali Stefanija in pol je bilo to tako. Stefanija. Jaz sem se vedno hecil, gledaj Štefana. Ja, Štefan. Štefan me vedeš, ne? Ja. Jaz sem se hecil kao Štefan. Mi smo ga vedno Štef klicali, čeprav on je bil v skupini No One, ful uspešen, že takrat za eno punco in pol je, so ga tam Stefanijo, takrat, to ste, on je še starejši od nas, to je ta dance, takrat ta dance, ki je bil Poglej za Deni, pa se te vrem, on je že to vse dal čez, že pred nami.
pogledam za Deni. A si bil? Ja, se on tudi pa mare, tudi jaz pa ne. Ne. Ja, ti si v bistvu malo mlajši, ne? Ti si kjer letnik? Jaz sem 82. A ja, nisi pol toliko mlajši. Pol, mi do v bistvu sva enaka generacija, ista generacija. Ja, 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 tako ja. Se pravi, ti, mi do bova igrala danes old school. Old school, stari. Danes bova old school igra. Ja. Se pravi, ti si takrat hodil v Lipo in se spomnim, da si full dance, v bistvu vas je bila skupina, da ste full dober ples, ali mi smo bili vsi folk pod mačem. Ja, ja, ja. Mi smo sam gledali, da smo kaj, bi ga splesko, majke mi stari. Ja. Prav, ampak to je pač tisto ljubosumje. Vem pa, da potem si pa kar enkrat pršel na televizijo. Kar enkrat, ko gledam, ta model je bil v Lipi, zdaj pa kar model, ubila si, idi mene. Veš kaj, fora je bila v tem, da jaz sem prvotno v bistvu bil pevc. Pojem že tam od nekaj od 12. 13. leta, tam jaz sem pel pol po teh veselicah, pa zmagal vse te karaoke. Kudo? Tam v Prekmorju, vse to. Pa je, kaj je bila na RTV, je bila Deja Mušička je bila. Ja, no, jaz sem zmagal v Murski Soboti tam. Ne, ja, ja. Ona je hodila po mestih. Po mestih, tako. Tu zakon se spomnil ja, jaz sem bil 13 let star. In pol sem to zmagal, to sem pol zmagal in pol sem pel sem komado do pokojnega Brandija, povem Marina. Okay. Pol sem mu to tudi povedal, še kaj bi živ. In znači, in pol dejansko sem prišel jaz v, ko sem prišel v Ljubljano, srednja šola, tam nekje tretletnik, lih četrt, ko sem, se je začelo razvijati. Mi smo posneli demo, Ubila si del mene. Je bila pa fora pač, da smo bili mulci, a veš, uro, nimaš narja, nimaš to. In pol kompenzacija je bila, da jaz zapojem pesem, meni se zdi, da je bila pesem, Kekčeva pesem, okay. Nek remix. Jaz pa pojde, jaz to odpojem, sem više 18-19 let star, okay. Ni bil problem tako vokalno štimata, ne. Aha. Mi smo posneli Ubila si del mene, mi to posnamemo, poslali smo na Menard, založbo Menard, takrat založbo Menard zagrabila takoj. Tako je. Rekla sam, rabite pa management, a ne. In pol najmočnejši management je takrat bila Natka, pa, pa Zvone, ki je bil Natka. Producent, ki so delali, delali Sebastiana, pa Kingston, pa to. In pa valjda, ne. Prav, joj, ne, imamo ful dela. Ja. Imam preveč dela z Sebastianom, pa pusti, bla, bla. Prav Zvone, da lej, komad ni slab, dejmo vse mulce videti. Ja, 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 ja. Štefa so poznali, Marja to so poznali, mene pa ne. Aha, ti si in pol se nekaj, gremo vse, da kdo je ta mulo, kako je. You kid on the block. Ja, in pol pridemo in mi v dresih, ha, veš, ja, cici ba. Backstreet Boys! Ja, cici ba. Ja, ja. In, znači, od takrat naprej, pol so nas pa drilali eno pol leta. Pol leta, da smo sploh pršali lahko na oder. Vse, več glasno petje, jaz za klavir, Štef za kitaro. Pol to, pol plesat. Ja, ja, pol plesat, bla, in trenirat. In to, in posnet video spot v Rijeko, smo šli posnet, Ubila si do mene video spot. Ja. Što je meni ful dogajalo. Recimo, jaz, ki sem imel največ pevskih izkušenj, sem za Ubila si do mene rabo največ časa za posnet. Tako, jaz danes, če bi mi dal posnet, to bi jaz posnel v petih urah. Ja, štiri, petih urah. Če ne izkušeno. Pa ne tako, mene je to veselje, ta želja, da se je meni zdaj to resničilo. Ja, da jaz, ko sem začel pet, ni bilo vokala. Sam ti bom nekaj povedal, podobno zgodbo sem jaz imel, ko sem snemal Čefurje Raus. Res? Jaz sem si vedno želel biti igralec. Ja, ja. Vedno sem sanjal, vedno sem gledal filme, vse sem delal. Pa, ko pride. Ker sem pršel tja, stari, meni, jaz sem imel toliko adrenalina, jaz nisem spal celo snemanje filma, jaz nisem spal po noč. Ja, jaz sem bil skozi, in namesto, da sem spočit, pa pripravljal za naslednjo stvar, jaz fukan, zjeban. Ja, ja. Ampak ne moreš vzati so ljudje, ti moraš narediti, ampak končno sem tle, joj! Ja, ne, in lih to je bila fora, pol pa mi posnamemo in komad niti ni tako, je bil ful dobro narejen in pol mi, management reče tako, zritali smo vam nastop na Viktori. Pa mi tako, a res, ja, sam, pač morate posneti vaš nastop, pa ga posla, da vidijo, če je dobro, mi tako, škvalo bomo naredili mi zdaj, a ne, veš ono mulo, 18 let, lahko štok razbijem z glavo, razumeš? In naredimo in ful smo hoteli biti cool, a veš ono, ko mi ne bomo tako pocukrani, a veš bla bla. Ljudje si pol tako kot je dejal predal, kamor želijo. In s to pol smo od nastopamo, kada bi rekel, ne vem, v petek smo od nastopali, v soboto se prvo spomnim, smo šli v Maribor na intervju za večer, odpremo vrata. Kar drug dan, petek te nobene pozna, v soboto... Crazy! Crazy. In pol lahko ti povem zgodbe, stari moje. Mi smo nastopali v Mercatorju Šiška. Imeli smo samo Ubila si do mene, peli smo pol od Backstreet Boysov, pa od NSYNC, pa Shaggy je takrat bil popularen. Ja, girl, you're my angel. A ja, na, tega, na, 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 na. Ja, ja, ne tega nismo mogli zvati. Tell me fantastic. Mi nastopamo in so bile tri babice, sam, ko so nas poslušale. To je bilo to. Ni bilo nič folka, folk ni vedel za nas. Mi smo za une tri babice nastopali, stari, kada je Jurje folka. Ajde. Pazi, čez pol leta, 8 mesecev je bilo toliko folka, da je folk na blagajnah že gor stal. In tako, a veš, tako pol, greš te neke scene, če to je toliko težko razložiti folk. Se, jaz to, ti po mojem lahko govoriš tukaj še tri dni, ker ves, on je bil 15 let nazaj taka, vi se sploh ne predstavljate, kaj. Sploh vi mladi, imate pojma, kdo je tukaj. On je bil, recimo, bog takrat slovenske scene. Ja, lahko vam te odpišem eno sceno. Sem se živel s sestro po začetom, v Ljubljani, zraven je bil Mercator, okay. Mali Mercator. Grem okay. Kupiti v Mercator, okay. Sandvič. Pridem no
not. Ker naenkrat toliko folka odsuni pred trgovino je stalo, da so mogli trgovino zapret, da je policija prišla in so pač mogli narediti, da sem jaz šel čez neke zadnje vhode, čez skladišče. To je Amerika. Ker tudi nam menedžerka ni verjela, da, pač, da je to ratalo tako malo. Ne, mi smo začeli na nastope zamujati drugam, mi smo imeli po 3 špile na dan. In to si predstavili, ne vem, zjutri se spomnim še danes, odprl se je velik tuš v Kočevju, po smo šli iz Kočevja v Jesenice, iz Jesenice v Mursko Soboto. Mene je začela špilati, meni so se uresničile sanje. Lahko bi delal še 5 koncertov. Okay. Sam s cajtom pol ni več bil tisto rutina. Zdaj to vse, ampak gdje ti me kaj pa kje ženski? Ejo, če ti... Jaz sem bil debil. jaz sem bil tak debil. Zakaj? V smislu, dober, slab, kak? Ne, v smislu, da takrat v največji slavi sem jaz imel resno funco, s kjero sem se skrival, pa tak je pore. Zred. Dobar, ja. Freestyler. Ja, Rakamakafon! Ja, v bistvu všeč mi je, kaj on moja generacija me dobesedno razume, dobesedno ve točno, kaj sem jaz preživljal, jaz vem točno, kaj on preživljal. In jaz vem sam zgodbo, mi smo hodili v Oza. Ja. V Oza smo hodili in tudi jaz te hodil. Ja, tam se jaz Mikiča spoznal. Prvič. Kjerga Mikiča? Mikiča? Če našega, Mišica, to vedi. Takrat? Kaj še mi bil? Bi isti kaj zdaj? Ma ne, isti je bil. A isto bi bilo? Mogoče malo bolj hip-hopersko kot zdaj. Aha, ja, kaj sem pazil, da vam bolj reper. Ja, hip-hop. Prej pa sva imela tudi ja, Tekken, zato s tabo ne bom igral danes Tekken. Raj ne. Ampak bom igral kaj druzga. Ja. Ampak hotel sem povedati pač, v Oza smo takrat hodili. Ja. Ne vem, moj prijatelj Oliver, zelo dober prijatelj, on zelo dobro poje, visok ima glas tako kot ti. Ja. Če ga kdaj po nucu, gledaj, ti ga priporočam. Ja. Vedno je imel željo, vedno se je trudil. Ja. Hodil je tudi, ampak nikoli mu ni ratal. Ja. Ampak isti stil kot vidva, mejhen tak zvrk, pa rastura ples. Oliver rastur, on. On je toliko žensk ples, glede plesa, stari, pa isto ima ta visok glas, tako kot ti. Ja. Mi smo hodili tja v Oza in ta ubila si del mene, ljubezen igra za dva, to je bilo takrat se non-stop. Ja. In smo tam belke budale plesali, pa jaz prijem domov in še doma jaz plešem in pofri je fotra do mene. Što se sad vam sine? Što je normal? Ti peder postojemo te. A jaz sem vecaj, ubila si del mene. Zdajš kaj, veš kaj smo mi doživeli? Mi smo doživeli, da so nas moški del populacije nas je sovražil in oni so nam fakiče kazali in zraven pel. Model, če me sovražiš, pol ne moreš dejansko znati komada na pamet. Veš kako je to? Ki uspeša, ne, te drugi sovražijo, te sovražijo, ker bi oni radi bili na tvojem mestu, ko pač je. Ma le, zdaj, če bi se postavil, zdaj jih razumem po eni strani, takrat jih nisem razumel, ker jaz zgojen tako, nobenemu nič žalega nikoli. Jaz, da bi šel, ker mi smo recimo nastopali, nas so jajce gor metali, na kongresnem trgu. Oni so imeli naštudirano, kako, mi smo pa pel. A res? Ja, a te žgaj kakšen zadev? Dobil sem kozarcu glavo, dvakrat, eden nas je hotel dobesedno zaklad. Je bila fora, da je tip hotel prijeti gor na oder. Z nožem in tako... Kaj vse hod po in njega ga udari varnostnik. Pa dolke! Ga odpre, stari. Folk se tepe, mi pojemo, ženske kritijo. Stari, in pol valjda se je nabrala njegova družba in smo mogli čez gost iti. Jaz sem bratranca klical, da je neke tam naše spremne poklice. Ful ti hvala za te zgodbe. Zdaj tudi delaš, ne? Kaj še ti je zdaj cilj? Kaj zdaj? Brez, iskreno, ker brez cilja, zaradi tega, ker pričakovanje človeka ubijajo vedno. Okay. Me je pomembno, da jaz čez 10 let vsak izdelek, ki mu dam ven, da me ga ne bo sram pokazati. Okay. Jaz vidim sam sebe, ko bo to čez 5 let. Dolgoročno. Zato je razlika danes generacija pa naša generacija. Danes generacija je vse takoj. Ja. Zdaj, hočem, če ni. Lih to je fora, mi smo imeli fene, zdaj imamo sledilce, to je drugače, sledilci ful hitro grejo drugam. To je. Dobar, nima veze, to je to, Denis Zele tudi ustvarja svojo solo kariero, glih je en komad zadan na redu, kako se mnoje komad? Zapisano v srce. Zapisano v srce, komad je res tak romantičen, jaz sem včas bil ful romantik, pa sem pa pozabil biti romantik in ta komad je mene dobesedno včer dotaknil, da sem ga imel na playbacku, ampak dobar, nima veze, ja, zdaj sem začel delati te solo komade, gospod na link od njegov komada, peti si ga pogledat, itak ti želim vse najbolj. Zdaj igra pa mi dva naprej, zdaj igra pa mi da eno drugo stvar dela. Ker si ti 15% gamerja, jaz pa veš, da sem gamer, bi rad videl, da gremo odigrati neki old school. Važi. Kaj pravaš en old school, kaj si ga ti odigral kot najstnik? Ja. Prva stvar, kar sem igral, je, kolega je imel Sega Mega, če se spomniš. Ja, Sega Mega je bila... Jaz sem bil Nintendo fan, ampak... Ja, jaz sem tudi. Jaz sem prva moja konzola je bil Nintendo. Okay. Ker nisem takrat Super Nintendo, preveč narja. Daži je bil. Ja. In sem imel Super Mario Brothers trojko in smo nažigali to pol. Kaj praviš, da gremo ti en Super Mario Bros. Trojko? Ajde, idem. Nač gremo mi zdaj odigrati Super Mario Bros. Trojko. Lej, ko sem vesel. Jo, prijatelj.
tole je moj show. Grabamo z Nintendo Switchem in šli bomo na old school, kjer smo mi old school, ne? Old school Nintendo Entertainment System, Nintendo, stari Nintendo, to so bile moje sanje. Trojka sta. Tu? Tu? Ajde, start. Joj, model. Ajde. Je igrca. Pa, para, pa, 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 pa. To smo toki glave. Tle, gobica, gobica. A več, kaj si opazil, tle je, v tej igrci je bila že fora, s kere strani si udaril, je logično tudi šla gobica tja. To je najboljši Mario za Nintendo. To je bilo... Se tle lahko preletiš celo igrco drugače. Ja, dobesedno lahko. Se vem, gledaj, ti bom pokazal nekam. Ne! Pa pazi, tale je gastrila, madonca. Tle ena prva skoči. Ja. A ne bo, ne, tle še ne. Okej, hodiš pa tukaj. Pa se ova šutko v spod. Ja, zak, od spod. Ne, ne, ne. Ta making joystick je ta, zdaj pa ne gre. Ta-ta-ra, pa tle ne gre not. In zdaj greš tle in če vdaješ v kot, not pride vedno zvezdica. No, zdaj pa ti na vrsti. Kaj si so občutki? Ja, zakon. Ta-ta-ra, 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 ta To me je lahko tako sram, ne? Luigi, ajde. Joj, kjer kmet, model. Pa vedno moraš držati tegle bas, zato da imaš... Ja, da greš hitrej. Zak. Ja pa. Iva, kako sem s to rasturil, pa. Ko si ga lahko udaril? Ješ? Ja. Bom? Čak, gor in zdaj, cak, cak, cak. Pa hitro gor. Tle, dol. Aaaa, secret. Hitro si mogel dnar pobrat. Ne, zdaj ga ospremenilo nazaj v dnara, ne? Da malo za ples, majte. Bum, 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 ne moram. Aj! Bravo! Ko si se potegnil, vam pazi tle, tle pa... Bravo, si! Hadoken! Iha! Opa! Pa si pritiskal, da si laži? Ne, me hecat. Koliko so kratke sobe? Ja, ful. Da je ena soba nared, majke. Ajde, dej. Madonna. Čaki, gledaj, koliko sem mičkam. Zdaj si Mario, polka pobereš gubicu, si pa super Mario. Piči. Čaki, tle nekje je onot, meni se zdi. Pozabil sem te vprašal, kjer je bil najbolj popularen komad od Game Overja? Po moje je najbolj folk reagira na obila si del mene. A da, da. Čeprav, veš kaj, poznajo pa vse komade. Ohoho, tole, ki si pršil. Jaz kot otrok sem to doživljal kot en fantazijski svet. Kar odprle so mi se. Kam sem pršil. Koliko si to doživljal dejansko s temi igrami? V tem svetovi, ta fantazija. Pazaj. Bravo. You win, perfect. You win, perfect. Ajde, jemo štirka. O, ta je onda, ki se sama premika. Ja, se ti tle lahko letiš, kot je cool. Ej, melodija sta. To so evergreen melodije. To so take unharmless melodije. Skoraj sem padel. Pa včasih je bila fora, da si mogel vse kovance pobrati. Ja. Vse. Igral se... Ujo. Pazi. Ej, sedaj, ker si pohlepen. Ja. Ej, moram. Uluto. Evo, ajde. O, life! Idemo! Skor bi ga zgubil! Skor bi ga zgubil! Ne počakaš, da je trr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 
hop, hop, da moraš pa na njo skočiti. Ja, lahko čez, ampak ja. To je to. Profesionalci delamo tako. Ja, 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 greš dol. Zdaj, c. Veš, zdaj tiste tri niso enake. Ja. A, dobro si, kaj? En. Drugač, da biš tri. O, je, zdaj, že, let's go. Pa čisto mička, no, model. Tam, ljudi, tega zvoka je meni bilo toliko strah. Straha, let's go. O, je, ti bi čisto, no, prestrašen se bi danes. Ajde, tukaj, da bo gobo. Ja, vem, ja. Pa, zdaj, ne bo pobegla. Ne, ne, ker sem udaril po tej strani, veš. Tega pa nisem vedel, jaz dejansko. Ja, res. Svaka čast. Tle spi. Tebe smo mi rekli radari, stari. In pa smo se, ki je imel to, recimo, Žiga, jaz pa Amir, pa Grega Jakel, en moj kolega, smo v zuni igralce radari. A Grega Jakel? A poznaš njega? Basket. Ja, poznam njega. No, jaz pa on sem odrastel skup. On ima mali Gregec, sem ga skos... On je res ogromen človek. Zdaj, a veš kaj, jaz imam mekan s piskajočim glasom. Dosedan takrat. Pa je njegov brat Žiga, veliki, pa je Žiga mali, pa Gregec, pa Amir, pa jaz. Mi smo bili tam v Trnova, Memonska, smo bili skupaj. In mi smo pa skupaj se igrali skos igrce, ono. Jaz pa Gregec, se je bil, glavni je bil gost za tebi Ljubljano, ko sem. Da, res. On je pa, on je pa Gregec zrastu, stari, pa tako. Evo ga, ćemo ga razvaliti. Dobar, dobar. Ok, znaš bossa. Lugo, lugo, lugo. Lugo, lugo! Lugo! Idemo! Kako se vemo, del? Si ti bravo, jaz bi šel tja, pa čaku, pa daj, kar tam, gotovo sta. Tole. Hadouken! Lepa.
Paparam, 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 pa... Nimam, znači, okej, okay. Ma samo tole moj mjesto. A ja, ta je una. Tu! Joa, ja. Denis je u letu. Pa je pa u letu. Rekli da bo šou. Everybody go. Oni mi je tle gor. Gremo igrat se mi. Pa, želo ne preleti. Ne, tle već ne gre. Tle... To pičiš tle mimo. Kri basi. Kako so bile majhne sobe, a je tako. Tako je. Glej to, stari. Zdaj smo ful navajni dolgi. Ja, ja, valjda. Gajmo šestka. Pol meni ostane vrat, ja. A ti spomniš, kaj si Nintendo imel, pa kaj si moral pihat v disketo, kaj ni delal? Ja, ja, ja. Tole rabiš nujno, stari. Tle lahko čest letiš po moje, ne? Eš, ta igrca, kaj se ne moreš vrnit nazaj, ne? Kjeri občutki, jo? Stari. Sam kaj slišiš melodijo? Veš kaj, imeli smo malo, pa imeli smo vse. Ja, točno. Vaj, konc sobe. Ja, imeli smo malo, pa smo imeli vse. Ja, ja. Zdaj pa... Majo vse, pa nimejo, znači. Škoda, res. Žalostno. Jaz pa najbolj boš cenit zdravje. Ja. Svoje prijatelje, starše, se pravi, familijo svojo. Vsega drugega pa bo, stari. Valda. Če si zdrav boš, gledaj. Na redu boš to, kdaj smoče. Ja, to je pa najbolj važno. Ampak jaz mislim, da to dojameš, kaj si starejši. Mogoče, kaj začneš dojemati, da življenje je minljivo. Ta melodija! Jaz sem bil to ne... Jaz sem to pustil... Ej, živce, ko sem... Kaj sem obrnil igrico in je bila kar nekaj ful kratko, thank you, bla bla bla, a to sem se matro toliko časa. To je pa zdaj in zadnja soba danes, to je pa ta battleship. Ja, ja, čakaj, tle začnejo streljati. Dostkrat jaz na Twitchu, tam, kaj jaz delam, gledam te hitre rane, kaj delam. Ja, ja. In oni vejo, vsak frame ve na pamet. Ja, ja. Vse ve, se pol delajo te rekorde pa to, veš. Ali bo Denis tole naredil danes, ali ne? Slovalo, da bom, Madonna. Se pravi, ti si imel to igro, ne? Ja, imel sem. Kje imaš zdaj Nintendo? A veš, sem jaz pol, ko sem prišel v Ljubljano, sem jaz zdaj Nintendo prodal. Ja, to smo vsi delali, jaz sem tudi prodal vse, ampak jaz sem pol, ko sem starejši, bil kupil vse. A res, jaz sem bolj, zdaj pa res sem fan, full fan PlayStation. Sem tako, veš kaj, zdaj, ko sem na faksu, pa to je pa treba... Pa ti veš, da si lahko kupiš ta Nintendo, mini Nintendo zdaj obstaja. A res. 80 evrov. Ubila si ide mene, ne veš kako voli. Kako sem lahko to zgubil? Pusti mi malo, ne, ta melodija mi je... Bok, pek to zdaj bilo. Kaj bilo to, zakaj ti je vrglo ven? A ja, uno ti vzame. A ja, jaz moram jeti ladjo. Ladja je gor, jaz sem šel pa v kesel. Ja, pazi, zdaj. Zdaj ga bom pa obrnil. Zdaj ga bom pa obrnil. Ajde, druga šansa. Druga šansa. Zdaj mi... Ajde, on pa je ubila si del mene. Zdaj so bolj pomembne stvari v življenju. Zdaj ti mogu na njemu pet ljubezen igra je za dva. A znaš na pamet vse? Ja, moram znat, valjda znam. Še vedno znaš vse te. Pa poješ, daj še kaj. Imamo koncert zdaj, odvisno, veš kako če je... A še mi zrek to kakšne VIP karte, daj da volete me. Valjda. Ja, to prvi vrst. Joj, kako meni to smešno, kad mi prije ljudje, kad me poznajo, pol temu prvo vrst, dej, a meni nerodno. Sploh ga ne bom ustrelil, a prav. Evo, takole. Sve kaj ne može. Evo ga, tako. Nekako vej, stari, on pade in... Evo ga, tako. Ne zapojmo zdaj vno pesem. Ljubezen igra je za dva. Ko eden je preveč, se vse konča. Otišel si, sar me probo nisi. Jaz mislim, da je to to za danes. Midva se odigrala Marjota za vas, hvala ti Denis, ko si prišel. Hvala tebi Dino, za to bilo. Res, najbolj sem uživil do zdaj. Svaka ti čast. Ja, to je to, stari, kaj en prije, kaj čute nakrat, kaj ti, ej. Res, samo lahko rečem hvala ti. Vam pa hvala lepo za ogled tega posnetka. Če vam je všeč, lajkite, subscribite, šerite. Boš kaj povedal za konc? Ja, nač. Uživite, gamite naprej, še vedno. Džokite, primorci. Tako da. Pa se vidimo. Vidimo, okay. Čau, čau. Adoket! Yo, prijatu, tole je moj šov, hitr se naštimi, da ti pa nam žov. Yo, prijatu, tle igrce igram, prid sem hitr, da ne bom igral ih sam. You win, perfect.